Pobudnika obeležitve dogodka iz druge svetovne vojne sta nekdanja delavca ministrstva za obrambo. Oče Branka Kromarja je bil tedaj partizan Cankarjeve brigade. Ni neposredno sodeloval v tem dogodku, vendar mi je povedal, da je pri Gracarjevem turnu 2. aprila 1944 bil zrušen ameriški bombnik Liberator in da so bili vsi letalci rešeni. Kot je v prevodu knjige Reja E. Zinka v slovenščino poudaril drugi od pobudnikov Jože Konda, lahko v njem zasledimo veliko. Po hvaležnosti ameriških letalcev, ki so preživeli, naprimer eden celo je napisal, sicer ta je nekje nad zahodno Bosno, je bil rešen, pravi, da bi šel najraje na streho hiše in celemu svetu govoril, kako so dobri ljudje, partizani, ki so ga rešili. Pobuda Kromarja in Kende je naletela na posluh tudi na občini. Moramo pristopiti k ohranjenju dediščine, mi smo pa pristopili zraven s papirologijo in naše podjetje je očistilo te prostore, kjer bo to obeležje stalo. 20. marca bodo v Šentjernejskem kulturnem hramu predstavili slovenski izid knjige in postavili na ogled razstavo o reševanju zavezniških letalcev med vojno na slovenskem ozemlju. 6. aprila pa bodo na mestu dogodka nad gradom in pod vasico Tolsti vrh odprli spominsko ploščo ob 75-letnici dogodka. Pokrovitelj slovesnosti bo predsednik države. Zanimiv bo tudi prikaz trmoglavljanja, za katerega bodo poskrbeli letalci slovenske vojske.